Najprej si dobila sporočilo, ki te je preplašilo. Potem pa te je radost prevzela, ko zdravega vnuka si v rokah imela. Tako praznovanje se je tvoje leto začelo, jesenske liste je v žareče barve obdelo. Ob domačem veselju si pestovala, si še sodelovkami praznovala, sedaj pa še nas v kup zbrala. Da pohod se v veselje spremeni, naj tvoja dobra volja, pogosti. Kar nekaj let se takole nabere, spomine v kup zbere, življenje te v razne kraje popelje, za gorje, Paradeče in nazadnje Sevnica. Si se najprej družini in potem službi posvečala in na koncu prepoznala, da družba je tudi tebi marsikaj lepega dala. Pa si tudi ti že kar precej prepotovala. Sicilija sem napisala, pa bi morala biti Sardinija, Korsika, pa Irska, Romunija, Sokotra, Francija, Španija, Madeira, Škotska, Poljska, Oman in Baltik. Si že pol sveta prevandrala. Z nami pa Sevnico spoznavala, ko neznano v domačem smo odkrivali. Tako so leta tudi tebi poletela, da komaj si jih sedaj ujela in se z nami ustavila, da ti lahko čestitamo in zaželimo. Še veliko veselja, sreče, igrivosti, želja in koraže, da vse to se ti lahko v družbi nas, tudi predvsem domačih in Borisa, naprej dogaja. Na vse to naša zdravljica velja. Na srečna mlada leta. In to me dost Boris prehitil na pol poti, ki je rekel na mlada leta, se spomniš? In zdaj to bo šlo prvo okolj, da se bomo vsi podpisali, pa pa dobiš. Evo, to je pa še... Ja, še zbirka. V glavnem, ja. Velik dobrega, lepega, pa kaj skupnika. Ja, ja nisi flešnika, ne? Evo, bož. To pa že poznate, ne? Ja! To je bila vsak svoja. Vsak svoja. To je bila takoj tam. Ampak, kak se pa zna lepo Boris nasmehen, potem, ko ga ti gledaš, je pa ta tudi lepa. Raketo. Počakaj, ne? Aha. Ja, pa to mi je pa spet nekaj. Dolgo je, ali se nam deli na kaj.